Slovenski regionalno razvojni sklad. Spodbujamo zdravo rast. Slovenski regionalno razvojni sklad se nahaja na naslovu Škrabčev trg 9A v Ribnici. Več o njih lahko izveste tudi na njihovi spletni strani www.regionalnisklad.si. Slovenski regionalno razvojni sklad je namenjen blaženju razvojnih razlik med slovenskimi regijami. Nimamo iluzije, da bi jih lahko v celoti odpravljal, blaži pa jih lahko. Torej, namenjen je tistim, ki imajo slabše prometnice, večjo oddaljenost od tržišč, manj šolano delovno silo. Vsi ti kriteriji so zajeti v parametru, ki mu rečemo indeks razvitosti občine. To upoštevamo pri dodelitvi, sicer so pa ciljne skupine tri. Podjetja vseh velikosti, registrirana po zakonu o gospodarskih družbah ali pa tudi po zakonu o zadrugah, preferiramo pa mikro, mala in srednja podjetja in to na način točkovanja, tako da ta pridejo lažje do denarja, vendar lahko pridejo tudi velika podjetja. Gledamo pač po načelu, važno je jajce in nekatera kokoš ga je znesla. Druga ciljna skupina so kmetje za kmetijsko predelavo in pridelavo in tretja večja ciljna skupina so projekti občinskih infrastrukturnih naložb, to pa je od osnovnih šol, vrtcev, bazenov, gasilskih domov, športnih dvoran, zdravstvenih domov. Dodatno pa servisiramo tudi območje avtohtone poselitve mačarsko-slovenske poselitve, se pravi mačarske narodne skupnosti in pa slovensko-italijanske, torej italijanske narodne skupnosti. Še nadaljna naloga, ki jo Slovenski regionalno razvojni sklad upravlja, pa je naloga tako imenovanega organa za potrjevanje. Dejansko v zaključni fazi kontroliramo pretok evropskih sredstev na projektih Slovenija-Avstrija, Slovenija-Mađarska in predpristopni projekti s Hrvaško. Slovenski regionalno razvojni sklad je sicer v 100% državni lasti, a se financirajo iz lastnih sredstev, ne iz proračuna države. Sklad je namreč o privatizaciji slovenskih podjetij dobil 11,5% kupnin za regionalni razvoj in 0,5% za razvoj narodnih skupnosti. Tako nudijo izredno ugoden denar. Razlikuje se predvsem po višini in strukturi obrestne mere. Na 3-mesečni Euribor pribitek od 0,23 do največ 1%. To je v danih razmerah zelo stimulativno. Slovenski regionalno razvojni sklad. Spodbujamo zdravo rast.